Profesor dr. Ahčan, z vašo ekipo ste opravili izjemen poseg, naredili izjemen poseg, s katerim ste mladi ženski, ki so ji po invazivnem kožnem raku morali odstraniti nos, tako rekoč povrnili življenje. Kako se počutite, ker ste bili prvi na svetu, ki jim je kaj takega uspelo? Ja, vedno, ko izboljšaš kakovost življenja ljudi, se počuti zelo dobro. V tem primeru smo delali multidisciplinarno skupaj z primarji Didanovićem z maksilofacialne kirurgije. Po natančnem načrtovanju posega, ki je trajal več mesecev, tridimenzionalni analizi defekta, pripravi materiala za oblikovanje kosti in kože, smo potem v dveh večjih mikrokirurških posegih uspeli narediti inovativen poseg, ki se je na koncu izkazal kot izvrstna rešitev za ljudi s tovrstnimi problemi. Ste se tega izziva lotili v prepričanju, da vam bo absolutno uspelo? Vedno se lotimo v prepričanju, da bo uspešno. Vsekakor pa smo se z bolnico zelo, zelo natančno pogovarjali več mesecev, povedali tudi vse težave, ki so na tej poti, nepredvidljivost, gre za izredno kompleksen poseg. Tukaj je vmešano tudi samo celjenje, genetika in vse ostalo, ne samo tehnični problemi, vendar na koncu se je išlo morda celo bolje od pričakovanega. Verjetno pa odzive na ta vrhunski, res vrhunski dosežek dobivate tudi že z drugih koncev sveta, ne samo iz Slovenije. Ja, to je res. Gre za res novo stvar. Z manjšim številom operacij dobimo zelo dober rezultat. Bistveno je, da je kost in celotno tkivo ožiljeno in oživčeno kot nekakšen avtologni rezervni del prenesen iz enega dela telesa, ki je že vnaprej pripravljen na obraz. Zato tudi večji del posega poteka na roki, kar je lažje obvladljivo, kot če se vse dogaja na obrazu, kot se je do sedaj dogajalo drugje po svetu. Velja pa ta poseg za enega najtežjih in le redke. Centri v svetu se lotevajo rekonstrukcije nosu po popolni amputaciji. Tako da vsi kolegi so navdušeni, na zadnje pred 1000 obiskovalci kongresa v Šanghaju je bil sprejem, lahko rečem, ne, nad pričakovanji, v moje veselje in v ponos kliničnega centra, ki sem ga tam predstavljal. Take zgodbe o vrhunskih dosežkih slovenske medicine, čeprav ta resnično ne deluje v najboljših, v najbolj optimalnih pogojih, so preprosto rečeni res razveseljivi. Kaj lahko še dodate k temu? Glejte, mi v danih okoliščinah skušamo delovati najbolje, kar se da. Jasno, da nas te razmere prizadanejo, nimamo materialov vseh, ki jih bi imeli lahko na voljo, iščemo rešitve. Recimo v Šanghaju sem obiskal bolnišnico, kjer imajo 23 bioprinterjev na razpolago. Pri nas smo iskali zunanjega izvajalca, da nam je lahko ne bioprinter, ampak navaden tridimenzionalni printer zagotovil neko dobro načrtovanje. Tako da pač delujemo v razmerah, kakršne so. In to skušamo nadoknaditi z odličnimi idejami, z multidisciplinarnostjo in zelo dobro povezanostjo. Kot sem že omenil s primarji Didanovićem, sva delovala res kot en tim, tudi v korakih, o katerih se prej nisva pogovarjala, so med operacijo tekli zelo, zelo gladko, praktično sva komunicirala z gibi, z grimasami, vse nam je bilo jasno, kot da bi se pogovarjali o tem že več let.